Prav lepo pozdravljeni v jubilejni 700. športni oddaji Skok v šport. Tokrat bomo v prvem delu pripravili pregled športnega pregleda zadnjega tedna, v drugem delu pa se nam bo pridružil Alojz Miklavčič. Rokometašice Zagorja so v derbiju 6. kroga državnega prvenstva z ljubljanskim Krim Mercatorjem odigrale prejšnjo sredo. Kljub odličnem prvem polčasu, ki so ga dobile 14-12, so na koncu morale stisniti roko močnejšim tekmicam, ki imajo veliko večji izbor kvalitetnih igralk, in jim čestitati za zmago. Kakšnih 200 gledalcev je na koncu tekme kljub porazu 27-21 domačo ekipo nagradilo z velikim aplavzom. Še preden prisluhnemo izjavam iz domačega tabora, omenimo najboljše strelke. Pri Zagorjankah sta bili najboljši Tjaša Stanko z 8 in Janja Rebolj s 7 zadetki. Janja, nažalost porazu, iskrene čestitke, namreč 40 minut povsem enakopravno, če ne celo na trenutke boljše, potem pa kratka klop, vsega 6 igralk, normalno, da ne more zdržati razmer visokega ritma gosti, ki ima na razpolago vendarle bistveno več igralk. Ja, res je, naša klop je res kratka, imamo teh 6-7 igralk. Krim je favorizirana ekipa, ima 6-7 zamenjav, tako da 40 minut je res smo držali, smo imeli še tiste moči energije, potem je pa nažalost pošlo. Ampak vse kaj drugega ne na zadnje tudi nismo računali. Ja, seveda, mi smo vse in bile motivirane, šle smo na zmago, seveda, tako kot vsako tekmo. Trudile smo vse, dale smo vse od sebe, na koncu pač ni znesel. Mogoče pa drugič, tekme so še 3, tako da priložnosti je še dosti. Janja je zelo odkrito povedala, da so bile dekleta motivirane, ampak da je realnost pač takšna. Kaj vi menite? Lahko rečem sam to, da jim čestitam za tako igro, za fantastičen prvi polčas, da smo do 40 minut zopet zdržali brez menjave, da smo odigrali dobro obrambo, potem pač odloči tista profesionalnost, ki jo imajo v Krimu, trenirajo dvakrat na dan večji izbor igralk, mi nimamo takih igralk trenutno, da bi lahko menjali te punce, ki so na klopi, rabijo veliko kilometrino, da bojo lahko igrale, tudi da jih pošljemo v ogn na takih tekmih, tako da jaz lahko rečem sam vse čestitke punce in sem vesel res, da delam z njimi in da to kažejo tudi na igrišču in da vračajo to vse nam, ki smo v klubu, in mislim, da velik kraj pa ne vrača njim nič. Do konca tekočega leta so še 2 tekmi, potem kratka pauza. Verjetno bo treba s to zasedbo zdržati celotno sezono. Ja, kakor se daj kaže, neke velike pomoči ni. Mi smo pač sestavili ali naredili ekipo tako v okviru tega, kar imamo. Jaz upam, iščem, kontaktiram, menim se, ampak So igralke, ki bi radi volje prišle v Zagorje, ampak naša finančna situacija pač tega ne dovoljuje. Jaz upam, da bomo do konca zdravi, tudi še zmeram nas poškodbe, bolezni, cel teden so bile bolane igralke, pa so danes nastople, da nas poškodbe zaobidejo, da bomo ta zadnja 3 kola odigrali, koliko to je kompleten, da poskušamo se te 3 tekme dobiti, zmagati in da gremo potem na zaslužen počitek. Za nekatere ne, za nekatere grejo reprezentance, jaz upam, da bojo vse 3, ki so na spisku, tudi odšle na Švedsko, na Evropsko prvenstvo in da potem se vrne nazaj, da lahko začnemo priprave lepo normalno in da ta jesenski del v bistvu za tem 2 tekme, ko so ostale, dodamo zmago in imamo neko točkovno prednost pred ostalimi ekipami, da pridemo v play-off. Ko smo že pri igralkah, omenili ste poškodbe, kratka klop. Kaj je z Ražmovo? Ja, Ražn še ni sanirala poškodbo gležna, imela je natrgan ali strgan ligament v gležno, to je rehabilitacija 6 tednov, ona v bistvu zdaj zaključuje v tem tednu ali naslednjem bi to mogla zaključiti, ampak v
Včeraj je pač prišla viroza in je zbolela, tako da je tudi danes nismo, niti jo ne bi uporabili, ker jo pač šparamo, pazimo za vse tri tekme, ki mislim, da bo zelo pomembna za nas. Hvala lepa in vse lepo. Najlepša hvala vam. Minuli teden so rokometaši ob tekmah rednega dela prvenstva odigrali tudi tekme 16. finala pokalnega tekmovanja. Dolani so gostili Ptujsko Dravo in po izenačeni igri na koncu zmagali 31-30. Klemen Brilej je dosegel 9 golov in bil ob vratarju Domnu Škorcu med najzaslužnejšimi za napredovanje Dolanov med 16 najboljših. Še težja naloga je čakala Dolane na sobotnem gostovanju Ormožu. Po slabem prvem polčasu, v katerem so si nabrali 7 golov zaostanka, so v nadaljevanju zaigrali kot prerojeni, nadoknadili zaostanek in prišli na prag presenečenja. Žal jim je v končnici zmanjkalo časa, tako da so Ormožani na koncu zmagali 28-27. Gregor Klepe je bil z 10 goli prvo ime srečanja, kar pa nikakor ne moremo reči za dolske vratarje, ki so tokrat zbrali le 2 obrambi. V prvi B ligi so minuli vikend odigrali tekme 7. kroga. Trboljčani so na gostovanju v Radečah doživeli poraz. Domači so bili boljši in na koncu presenetljivo, a zasluženo zmagali 32-28. Močno oslabljeni Šmarčani so gostili ljubljanski Krim. Po vodstvu 14-12 ob polčasu so bili v nadaljevanju Ljubljančani boljši. Gol za končnih 29-29 je le nekaj sekund pred piskom sirene dosegel Jaka Avsec. Spodrsljaj Šmartnega so izkoristili Ivančani, ki so se z zmagom 27-22 na igu pri Ljubljani znova vrnili na vrh lestvice. Žreb je prinesel, da sta v 11. krogu prvenstva 3. nogometne lige oba zasavska ligaša nastopila v vlogi gostiteljev. V Zagorju je kakšnih 200 gledalcev ob lepem vremenu spremljalo derbi kroga med ekipama Zagorje in Ljubljanskega Brava. Srečanjem se je končalo z delitvijo točk. Za končnih 1-1 so že 8 minuti prvi povedli Zagorjani. Po prostem strelu Blaža Polšnarja je z glavo zadel Tomaš Nahtigal. Gostje so poravnali 10 minut pred koncem, ko je žoga presenetila vratarja Miho Gracarja in končala za njegovim hrbtom. In kako so tekmom videli v domačem taboru? Tomaš, najprej čestitka ne samo za tisti vodeči zadetek, ampak tudi splošno za prikazano igro, z vrhom koš, borbenosti, krvala pravzaprav za celotno ekipo. Ja, najlepša hvala. Cela ekipa je bila na nivoju. Borili smo se. Bil je težk nasprotnik, kot vemo, Bravo, eden glavnih favoritov tele tretje lige. Ampak ja, mi smo dali srce na igrišče in pokazali, da smo ta pravo. Pa ki igrišče je bilo dosti težko. Ja, nedvomno. Zelo tak mah igrišče, tako da smo kar zasapano se kar matrali. Kako pa bi potem komentiral tale njihov gol za 1-1? Ma, ta prvi moj neumen prekršek tam na enih 25 metrov od gola, ampak vse, ne vem, vse imeli so že prvi polcač, so imeli 10 kotov, tako da na koncu konca so si zaslužili ta gol. No. Hvala lepa. Hvala vam. Po vsem videnem najbrž ste zadovoljni s tole točko, ki je zlata vredna. Sam seveda sem zadovoljen, v bistvu proti direktnim konkurentam, bom rekel tem favoritam tudi za napredovanje v višji rang, smo osvojili točko. Čeprav smo bili blizu 3, po drugi strani pa tudi mogoče tudi daleč, tako da je mogoče pika najbolj realna. Prvi polčas na zlic vodstvu ste bili v podrejeni vlogi. Ljubljančani so izvajali kar 12 kotov. Ja, Ljubljančani so izvajali pritisk, vedeli smo, da so in fizično in tehnično bolje pripravljeni, pripravljeno moštvo, ne na zadnje, oni trenirajo včasih tudi dvakrat dnevno, včasih tudi, mislim, do povdne, tako da je proti takim ekipam zelo težko igrati. Vem, da niste pristaš komentirana, ker zadeva sojanje danes, vendarle bi vas moral tole direkt vprašati, sodnik Balažič ni upravil dobro svojega dela, to je milo rečeno.
Ja, mislim, da danes glavni sodnik predvsem ni bil na nivoji. Predvsem zaradi nedosojenih, kaj je, fant je pravil 2 11-metrovkih, ampak ena je bila sigurno. Potem pa še obrobne vloge stranskih sodnikov in je, mislim, da to ni potrebno za en športni dogodek, za eno športno igro 2 solidnih ekip. Ampak verjetno so tudi goste favoriziran strani kjerihkoli zvez, tako da je pač to mogoče realnost. Ni pa realnost ob takeli igri 5 rumenih kartonov. Ja, lejte, sodnik se je, mi smo dobili 3 rumene kartone, oni še nobenega, ne? Predvsem v prvem polčasu. To tudi nekaj pove. Pa niso bili tudi neč bolj nežni kot mi ali pa karkoli, ne? Tako da, se ne vem, koliko so on dobili, mislim, če smo jih mi 5, 2, pa je pa sploh to slika. Mislim pa, da niso bili takšni prekrški, bilo dosojen za naše prekrške, pa za karkoli je bil rumen karton. Podobna stvar na drugi strani je bilo pa samo izvajanje prostega strela. Na prvenstvo gre naprej do rednega dela, prvega dela prvenstva, sta še 2 tekmi, potem še eno spodmodanskega dela prvenstva. Skratka, v naslednjem krogu čaka gostovanje na Bledu pri Hirterju, ki je presenečen tega prvenstva. Ja, mi smo s to tekmo danes odprli, bom rekel, ciklus še 3, pa 4 težkih tekmah. Predvsem gremo na Bled, potem nam prihaja Šenčur, tako da pa še Kolpa, če bojo vremenske stvari takšne, mislim, če bojo vreme dovoljevalo, tako da smo v tem ciklusu, gremo na Bled, nimamo kaj izgubiti z eno borbenostjo, mogoče lahko kaj izdržimo. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Veliko več razlogov za veselje imajo Trboveljčani. Nogometaši Rudarja so proti tekmecem iz Jevnice dosegli svojo prvo zmago, po kateri so prepustili zadnje mesto prav njim. Prvi gol za Rudar je dosegel Amel Vrduljak. Tudi v nadaljevanju so bili Trboveljčani boljši tekmec, a so si zadetek za končnih 2:0 zabili gostje kar sami. Rekordno zmago kroga so dosegli nogometaši Ivančne Gorice, ki so na svoji zelenici kar 5:0 premagali Lesce. Košarkarji Hrastnika so v tretjem krogu tretje lige skupine Vzhod še 3. zmagali. Tokrat so bili na domačem parketu z izidom 69-61 boljši od ekipe Radenske Kreativ iz Murske Sobote. Dejan Godicelj je bil z 18 točkami prvi strelec tekme, ob kateri je največja pozornost veljala Gašperju Ovniku, trenerju in igralcu hrastniške ekipe, ki je z reprezentanco Slovenije osvojil evropski naslov in bil 3. na svetovnem prvenstvu v ulični košarki. Ob čestitkah mu je predsednik Uroš Godicelj v imenu kluba izročil tudi priložnostno darilo. Zagorjani so v drugem krogu vzhodne skupine 4. lige gostovali na Vranskem in izgubili 80-99. Edin Jasenčič in Ambrož Kajtna sta dosegla po 13 točk. Naša ekipa tudi letos igra v košarkarske kreativni ligi Zasavje. Lani smo na koncu osvojili 3. mesto, letos smo slabše začeli in na prvi tekmi doživeli poraz. Trboveljčan Blaž Hribošek je bil konec oktobra v avstrijskem Linzu na 23. svetovnem prvenstvu za člane v karateju, kjer se je pomerilo 1024 tekmovalcev iz 118 držav. Med njimi je bil tudi Blaž s slovensko reprezentanco. Nastopil v športnih borbah članov do 60 kg. Žal je v prvem krogu izgubil proti predstavniku Ukrajine. Za zgodovinski uspeh slovenskega karateja pa je poskrbel Skender Tošič, član karate kluba Zmaj iz Ljubljane, ki je postal svetovni prvak v para karateju. Po kratkih oglasih pa se nam bo pridružil Alojz Miklavčič. Na teh kasetah so mnogi spomini. Ne dopustite, da jih čas izbriše. Pokličite 041-989-446. Poskrbeli bomo za vaše spomine. Thank you.
Evo, spet smo nazaj v jubilejni 700. že zaporedni športni oddaji Skok v šport. 700 tednov, 700 sred smo z vami in v tej jubilejni oddaji je naš gost, lahko rečemo, že vsaj 7-krat tudi v našem studiu, če ne večkrat, Alojz Miklavčič. Živjo. Živjo, sem počaščen, da ste me povabil in pozdrav vsem vam, ekipi in pa gledalkam in gledalcem vaše oddaje. Zagotovo je razlog, da ste tu v tem studiu ta bližajoči se mednarodni karate turnir. V Kristusova leta je vstopil, ne? S 33 za povrstjo je že. V tem bova mogoče potem v nadaljevanju kakšno besedo rekla. Seveda pa še prej pa o samem klubu, zagorskem klubu, mogoče tudi kakšno besedo o izlaškem klubu, ki oba nosita ime Pondo Kvan. Tudi nagradno vprašanje bo potem iz tega področja, če bodo poslušali najin pogovor, bodo tudi znali potem gledalci odgovoriti. No, pa bova začela čisto na začetku. Z borilnimi veščinami ste se vi že v zgodnih letih, ne, spoznali, oziroma za zdajšnje čase v poznih. Ne? Ja, za zdajšnje čase zelo poznih. Ne? V tistem času sploh niso otroci mogli iti v studijo v Dojo, ker je potrebna bila polnoletnost. Ne? Uh-huh. Danes je to drugače, danes 7, 5, 6 letom že začenjajo in je tudi ta kvaliteta prej, hitreje se razvija, pač borilne veščine se hitreje razvijajo v samem telesu, ker je telo pripravljeno že na to v rani mladosti, mi smo začeli pozneje. Ampak smo bili tudi kakor tako uspešni za tisti čas. Začeli pa niste v Sloveniji, ali pač? Ne, ne. Jaz sem začel, takrat se je tu začel, so se govorice začele, da je Jorga. Jaz sem to zgodovino pa nazaj zasledoval. In Jorga je bil eden prvih mojstrov od Shotokana, oziroma od Shiruja, glavnega mojstra te veje, ker ta veja se je razdelila iz dveh velikih mojstrov, se je razdelila v tri, potem naprej še v šest. Ne? In en od te veje je padel Jorga noter, pa Lemens, pa bivši predsednik je bil Lemens Jakse in pa Falconik je bil podedvol pač Bricknerjevo vejo Vaka. Ne? Uh-huh. To so bili in to sem jaz v Berlinu videl, pred je bila to meni taka skrivnost, kaj to sploh je, ne? V Berlinu sem pa videl, pa gledam gor, še stokne bilo, K, A, R, A, T, E, o, vse, ko tole pa jaz treniral kolego, rečem, še rekel, to pa, ni problem, je rekel, zdaj se začenja kurzus, jaz treniram že, ne, uh-huh. Pa smo začeli, ne. In kar takoj? Ja, vas je potegnilo? Tako je me potegnilo. To sadan trening? Ja, je bilo dva trening. To je bilo po službi, jaz večer. Kakšno službo ste imeli takrat? Jaz sem bil takrat kot ključavničar v Siemensu zaposlen. Ne? In popovdne pa na trening? Popovdne zvečer pa na trening. Družina je že bila takrat? Ok. Družino ste že imeli takrat? Ne. Družino? Ne, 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 kje pa družina je prišla pa čez, uh-huh. čez nekaj sto let. Ja. Ja, no, tako je bilo. Tam sem bil težki od samega začetka. Jak, mladci niso bili težki, ne. Žuljeve noge so bile, delali smo na parketu, ne, to ni bilo tatamijo, takrat še ni bilo. Mis... In katero borilno večino? Tekvando. Tekvando. Ja. Je bilo to na ful? To je bilo, pointstop, kasneje prišel ful. Kasneje prišel ful, ne. Takrat pa še ni takrat bilo. Takrat pa še ni bilo. In jaz sem bil tukaj uspešen, ne. Pa se je težko? Recimo že v mladostniških letih ali pa pozno v mladostniških letih učiti te prvine. So možgani takrat še tako dovzetni za vse te gibe? Jaz sem bil presenečen. Jaz sem rekel, jaz sem tudi rad nogomet igral, čeprav neuspešno, ne. Nisem bil najbolj uspešen napram. Ampak imeli ste koordinacijo. Jaz sem rad, smučil sem, skakal sem, ne. In to je bila pa tista moja skrita žela, ne. In tu so pa rekli, pa, da sem izreden talent. Ne? Aha. In sem pa dejansko sem preskakoval pasove. Ne? So vas kmalo vrgli v vodo za borbo? Ja, kmalo. Jaz sem bil po pol leta, sem se že boril. Po enem letu sem bil pa v top ekip Bricknerjeve šole.
In ste bili takrat v kategoriji do? 84, 83 kil. Aha. 82 pa pojelo. Ste na prave dece naleteli, ne? Ja, ja, smo bili, smo, ja, se smo bili ostud, ne? Ja, seveda, ja. Tukaj, ni bilo tukaj dileme. Lepo in prva borba, recimo? Se mi je prav zdaj lahko, ne? Ste zmagali? Nisem jaz zgubil borb velike. Ne. Jaz eno borbo zgubil čez zares. Takrat se je šlo za 30,000 dolarjev. Foj kontakt. A res? S Tomas Zborom. Za tisto, ki ste zgubili? Ja. Ste kdaj v tej svoji športni karieri, ki je zaslužili lahko tudi v tem športu? Zdaj vem, da ne, ravno veliko, ne? Takrat je bilo, recimo jaz se v Pika je smo se borili, takrat je bilo Pika je prošla International Karate Association, je bila v Holandiji, Belgiji pa Luksemburgu. Drugi niso pustili tega, ne? Tam si moral imeti 5 zmag, da si prišel iz C klasov v A klasov. V B klasov. Pa iz 5 zmag, da si šel v, C, v A klasov, potem so bile pa borbe plačane. To so bile profesionalne borbe. Ja. In potem je šlo za res. To se šlo za res. To je ful kontakt bil, ja. Tam si imel rundo po 500 mark. Ne? To je kar vegnar za tiste časa, ne? To je bilo veliko. Jaz sem recimo v Berlinu s njim zaslužil nekje od 900 do 1200 mark, ne? Na mesec. Na mesec? Ja. Samo z borbami? Ne. Ja, sem mislil, na službi mislim. V službi. Službi, kaj pa z borbami? Se je dalo kaj zaslužiti? Ja. To je bilo pa za zdravo. No, tist, ja. Za prigrizek. Ja. Aha. Stroški so bili, vse so stroški, zmaram tukaj zraven, ne. Priprave pa delo pa. Je prišla tudi, dobro, dejali ste, ne, večkrat sem zmagal, ne, ali pa ja. Pogosto, ja. Je bila kakšna poškodba? Ja, jaz sem na finali International Open, sem rušil evropskega prvaka, Petra Bacha, in sem si zlomil nart v prvi rundi. Ampak, glede na to, da sem jaz obljubil, da bo zgubil, sem tudi zmagal. Kaj to pomeni, da ste nadaljevali zlomljeni? Jaz sem nadaljeval. Povil, pa sem zmagal. Pa potem, ko ste šli na slikanje, ste pa videli, da je... To je toliko bolje kot 300 hodičev. Je bila dolga pauza? Ja, ni bila, ker jaz sem vse treniral. Jaz sem pa na levo nogo treniral, pa sem na desni stal. Mimogrede, zaščita, ne? To, kot zdaj vidimo v kickboksu, ne? Čelada, ustniki, za genitalije, gamaše nič, ali pa... Nič od nič. Tega pa nič, ni bilo, ne? Nič. Vse na živo. Nič od nič, ja. To, če so se noge udarile skupaj... To se pač udarilo. Ne tako. Ste tudi vi kaj poškodovali? Ja. Takrat sem, pa sem nehal jaz se boriti, dokler ni prišla John Rieva oprema. Dokler ni prišla zaščitna oprema. Jaz sem v Holandiji se boril za reprezentanco Esna v Rotterdamu. V Rotterdamu je bilo, ja. In smo se borili proti ekipi Rotterdama. 5 nas je bilo vsak z vsakom. Ne? In ta fant, jaz ne vem več, kako mu je bilo ime, pa tudi jaz ga sam vidim ga še pred očmi, ne, ga imam tako polno brado, je imam pa v redu, ne. Je razbol te prvo Jochbein, lično kost enemu mojemu kolegu. To je bilo prepovedano, to je bil point stop sistem, ni bilo full kontakt, ne. Drug mu je razbol rokado. Jaz naletim, sem bil tret, ker smo vsak z vsakmo šli, ne. Sem rekel, lej, jaz ti nekaj povedal, jaz sem pa Slovenc. Če ti mene poškoduješ, jaz te fardirbam. To smo rekel na ringu. Me gleda, posmehljiv na smeh, v redu, ne. In jaz vodim. In to sem kar krepko vodil. 3-0, se mi zdi. Pa jaz ga zopet grem v lufti noter, iz backfirstam, iz hrbtnem udarcem pesti, on me pa zapoka v rebre. To je tazga kijaja, jaz še nisem nikoli življenje dal. Kija se reče? Kijaje, izdih za vzklikom, ne. Aha. To je to, ko delaš... Da še energija, še močnejša. Ko si ti, recimo, če je težkega, tu dvigneš, tu narediš, ne? Aha. In pa nas je šlo pa ven, mi je našlo čisto ven. In on, jaz pa letim na noge, se zasuknem, on je stegnil na nogo jemu. Pa v poziciji udarca 5 pesti je bil, jaz pa iz 5 kolen. Sam počeli. Mene je bilo tukaj do, rekel, ne gram se več. Od takrat potem, ne? Pa sem šel nazaj. Sem šel nazaj, sam sem pauzo naredil do Viliha. Nisem se več boril. V Vilihu je prišla pa zaščitna oprema John Ria. O, sem rekel,
Zdaj gremo pa naprej, ne? Potem sem pa šprtil nazaj. Ne? Do katerih let ste aktivno tekmovali? Jaz sem se, mislim, da boril 78 zadnjič. Sem bil državni prvak Nemčije, ne? V point-stop sistemu. V kateri borilni veščini? Kickboksu že, oziroma World Wildlife Combat Association. Bilo takrat, ja. V kickboksu. Ja. Koliko pred tem ste se pa spoznali pa z Danielem Pondom? To sva se pa spoznala tam 74. leta. Ne, 4 leta prej? Ja, sva že tudi na evropskem prvenstvu sva se skupaj borila v Esno. Jaz jemo Tomas Borna, on jemo pa tudi njegovo šolo in se je pol izpostavili, da so vsi napombani iz droga. Ja? Tudi on je tepo ga, pa ni hotel padi za Boga svetega. Ne? Uh-huh. Pa jaz sem z Bornam sem je zgubil. To se je bilo za kvalifikacije, se je šlo z Amerika proti Evropi. In pa so me pa 3 tedne pred tem so me klicali, če bi šel se boriti, ker so ugotovili, da je bila kompletna šola napumpana. Ne? Sem rekel, 3 tedne pa nimam več časa za Jeff Smitha, uh-huh. Za Joe Louis. Za Joe Louis je bil takrat svetovni prvak. Ne? Pa to je generacija Joe Louis, Jeff Smith, Bill Wallace, Chuck Norris, te so bili. Ne? Uh-huh. Sem rekel, to pa jaz nagram se za to, ne. Se je treba pa bolj pripraviti. Ne bom jaz razbiti. Zakaj so bili na drogah? Da so bili bolj podrejani? Kaj pa jaz vem, zakaj so bili. Jaz tega nisem kolo uporabljal, nisem vedel, kaj to sploh je. Uh-huh. Breckner me je klical, rekel, bi šel, sem rekel, leze, George, zelo pa ne. Ker sem bil že takrat v Vilihu, ne. A je Daniel Pond takrat že imel svojo verzijo? Šolo. Ja, je že imamo. Že pod imenom Pond? Pond, ja. Pond Dokvan, ja. To pomeni, da se spreminja kot voda? Je, ja, to je, ne, to vsi, več ali meni, vsi sistemi teh borilnih veščin, ali pa tije, ko imajo no, se tu globoko, bomo pokazali, ne, kako so se razvijali. Globoko logiko, ko imajo te, ne, bazirajo na podlagi vode in skale, ne, ker voda gre okrog skale in jo v stotih letih jo zluši. Ne? Jo obdela, ne? Se pravi, je voda najmočnejši vir energije, kar ga imamo. Ne? Uh-huh. In tukaj bazirajo tudi vse naše borilne veščine. Ne? In kako ste se z Danielom potem? Ali vi ste kaj v njegovem klubu bili? Ne, prvo ne. Njega je pripeljal v ta naš klub v Šibanu, moj bivši trener Rainer Schulte. To je pa bil učenc Ed Parkerja, je tudi že pokojni. On je tudi ta Kempo Karate Association odkoril, IKKA, International Kempo Karate Association, in tukaj sem jaz tudi prvi dan polagal. Ne? Uh-huh. In tam sva se spondan spoznala, meni je bila ta tehnika zelo všeč njegova, na kar je šel ta trener v Ameriko nazaj, Schulte, in sem jaz prevzel ta klub. Takrat si bilo nekje 28-30 članov kluba, no jaz sem ga zapustil 110. Pa svetovnega prvaka, pa uh-huh. No, veliko uspehov je bilo. Zdaj, in se kako se pa klub imenoval? TV Šibban. Ne še Pondo. Ne, TV Šibban, Abteilung Pondokvan je bila poje. Aha. Oddelek, sekcija Pondokvana. Ne? Tako. Ker ta klub je baziral na velikih sekcijah, ko bi rekel, včasih pri nas je bil Partizan, pa imamo sekcijo rokomet, uh-huh. Odbojko, košarko. Tu so bile pa borilne veščine. In tukaj so bili pa zraven, pa med tem vsem dejavnostmi tega TV Šibana, je bila pa tudi oddelek Pondokvan. In kam lahko umestimo Pondokvan, recimo to borilno veščino? Med karate, med kickboks, med tekvando, mislim, zdaj, rečemo Zagorski pa je Zlaški, čeprav je Zlaški se imenuje karate klub, ja. Pondokvan, Zagorski klub borilnih veščin, ne? Nobeden v teh klubov se imenuje kickboksarski klub, recimo, ne? Tukaj moram te jaz pa malo popraviti, pa vse tiste, ki ko pravko mislijo, oziroma mislite, da je kickboks en sistem. Uh-huh. Kickboks, ali pa tole je bilo prvo. World Wildlife Karate Association, to je ime Bricknerja pa Mike'a Andersona. Te dva sta pripeljala te borilne veščine iz Amerike. In zakaj sta jih pripeljala? Pripeljala sta jih zato, ker vsi te sistemi, kakor jih pač imamo na svetu, ali pa smo jih imeli, ali pa jih še vedno imamo, vsi so govorili, mi smo najboljši. Ne?
In filozofija Bricknerja je bila taka, da pač najboljši ni noben, najboljši je človek. Ne? In dajmo narediti eno strešno organizacijo pod pravilom, po pravilih, da se lahko vsi sistemi borijo nad, ampak bojo morali upoštevati naša pravila. Aha. In tako se je začela ta vako. Iz Mike Andersona sta to skupaj spravila, ne? In tako se je začela v Berlinu ta zadeva. Prišla je tukaj, jaz vam tukaj celo napisan, se mi zdi. Ne vem, nimam, no se vse en. V glavnem, te borilne veščine se potem nam je prepovedal, jaz sem bil takrat fajter, jaz nisem bil takrat politik še, ne. In te borilne veščine so se imenovale World Altstall Karate Association. Shotokan, to se pravi japonska verzija teh borilnih veščin, so nam prepovedali uporabo karate. Ta beseda je zaščitena in ne more se uporabljati. Na kar se je začela uporabljati Sodal Notar Combat Association. Ne? To pa jim tudi neko ni ležaj, zakaj so to spremenili, pojma jaz nimam, ne? Ker te še nismo jaz tukaj v politiki. Ja. Blizu v politiki, ja. In so pa povzeli tajvanski kickboxing besedo. Ne? Ampak povzeli so, to je sistem v Tajvanu, sigurno, da je sistem. V kickboksu pa to ni sistem, ker je krovna organizacija vseh borilnih športov. Aha. Ne, sistem ima samo tisti klub, recimo ima Taekwondo, ima Shotokan, ima Shuri, imajo VTF, ITF, Kenpo, Kempo, Tai Chi, ti imajo vsi sisteme, abecedo, z drugim besedam povedam. Ti kickboks pa svoje abecede nima, ampak je povzel vse te klube pod svoje okrilje, oziroma sisteme pod svoje okrilje. Tako kot izlaški klub, zagorski klub in še vrsto drugih. Tako, ne glede, kako se imenuje. Ne glede, kako, samo ti moraš upoštevati njihova pravila. Pravila, ki so postavljena iz strani kako se pa pasovi polagajo, je pod vsake verzije, vsake borilne veščine. Čeprav se je zdaj že začel, ne, jaz sem bil tudi predsednik za polaganje pasov v Zvezi Slovenije, ampak to je bilo, bom rekel, to je drugačno delo, kot pa je delo samo borilnih veščin. Ker ti moraš v tem moraš nadaljevati abecedo in jo moraš gor spravljati piramidno, v kickboksu pa, če boš ti pet tehnik poznal, se boš fizično okrepil, boš tehnično usvojil pet tehnik in silo svetovno prvake. Sam, če boš pa ti šel potem en seminar izvajati, je pa tvoja omara tukaj prazna, da boš v dveh urih pohacil vse, kar imaš, ali pa še prej. Bo seminar nič ni. Ti moraš imeti pa seminar, če ga odpreš, moraš imeti pa ti za veljega, za mehenga, za debelega, za mladega, za starega, za žensko, moraš imeti material. In če pa ti nimaš te izobrazbe, ga pa ne moraš imeti. Razumem. Lojz, dajte mi povedati, kako pa je prišlo potem do ustanovitve v Zagorju, pa nek način preimenovanje v klub borilnih veščin Pondo Kvan Zagorje, ker je že obstajal predhodnica tega kluba. Tako je, ta klub je obstajal, vodil ga je Franc Jerman. In mi smo se spoznali v Berlinu na evropskem prvenstvu iz jugoslovansko ekipo. V tej ekipi so bili pa prisotni kot borc Sitar, potem so bili Špiljak iz Cela, potem, no ja, v glavnem s tem sem jaz kontakte dubil in smo se začeli malo pogovarjati o sodelovanju. Ne. Če misliš, prije domov, s tem smo se tudi s Topičem, Topič je bil takrat šef jugoslovanske organizacije tega športa, in je rekel, če imam namen, potem pride dol. Jaz sem rekel, ja, imam namen, niti ne bo tako dolgo trajal. Mislim, da je bilo to tam okoli 78. leta. Se rekel, ja, sam je rekel, boš sodeljevo? Bom, se rekel, ne. Bom. Sam, če bom sodeljevo, bom po propozicijah Nemške zveze. Po tem vzorju, ker ga poznam, ki vem, da je v redu, pa urejan. No, na kar sem jaz prišel v Zagorje, se z Jermanem spoznava, tukaj je bil on klub, bil je tudi Levc noter, bil je tale Engi Kodar, je bil noter, zelo, zelo, zelo dober pedagog je bil v tistih časih, da se mi je bilo prav hudo, ki je šok, sem jaz pa te prevozil.
je šel na ladjo, ne? In smo se začeli skupaj družiti in je rekel, sem rekel, Franci, le, jaz si pripeljem mojo ekipo dole za point stop sistem, ne? Pa naredimo prijatelj srečanje, sem rekel, pa vas pa povabim gor, ne? Jo, rekel, to pa ne bilo slab, ne? In isto smo se pogovarjali pa s Sitarjem na Ptuj, pa z Bidermanom je bil šef takrat v Celju, s Celanom. Seko sam gremo na semina, gremo na ful, da bomo prijatelji ostali. To ni muzda, če se v fuli, da si glih prijatelj. Ne? Uh-huh. Lahko si, ampak ni pa ravno nujno. Svo so bili za to. In mi, jaz pripeljem ekipo. Najstar je bil 17 let star moj. Te fante so bili 24, 25, sem špila, ki zagledali, so že bili stari pretepači, pa to tlelo za gore je bilo še v redu. Ampak mi smo od 35 borb, so moji fantje mogli eno še enkrat, da je bila saj jana zgubljena v celi, drugače nas celani iz tehnične šole bo nastili. Uh-huh. Denar so v mene metali dole, da sem se prodal za Marko, da je pa pere naše fante. Mene je bilo hudo, ne? In tudi fantje so mislili, da sem jaz pristransk, ne? Sem rekel, ustanimo pri tem, kar vi mislite, celani, ne? Tukaj je bilo vse v redu, po celi tu, na Ptuju tudi. Sem rekel, v naslednjem letu ste gostje mojega kluba v Nemčiji, bo v bližini International Open, ste povabljeni, bote videli, kakšne so propozicije semikontakta. Oni so pa vse delali na ful. Uh-huh. Ne? To se lahko previr, pa Jermani, pa te fante so vse to vejo. Naslednje leto so prišli gor in so prišli, so rekli, res je, prosijamo, tega ni, tukaj je red pa disciplina. Ne? Uh-huh. No, potem smo se pa enkrat udarili, pa, da mi je rekel eno špilja, ki bo podržal prvak Jugoslavije, ne? Da mi se eno full contact borbo. Sem rekel, dam ti tri. Bom jaz pripravil tri fante, pa se bomo zmenili. Ne? So pa še spet gor naslednje leto, no, špilja, ki je bil kar tepen, pa. Tako da jaz smo dal ta prave. A klub v Zagorju pa potem začel delovati? Klub v Zagorju je delal že prej. Vendar, ki sem jaz prišel dol, je rekel Franci, Lojs je rekel, če imaš namen prevzeti klub, drugače mesto zaprl. Sem rekel Franci, ja, vendar po mojih propozicijah. Znak bo šel Pondok van gore. To je bilo pa v dogovoru z Danielom Pondom, ne? Noč ni bil z Danielom Pondom. Jaz sem se rekel, pridem dole, začnem delati in pod znakom Pondok van Association. Den je vedel, da grem iz domov, ne? Uh-huh. In da bom skušal razširiti dejavnost. To je on vedel vse, ne? Ker smo vse prej, vse smo se pogovarjali. Uh-huh. Jaz sem enkrat na mesec šel v Frankfurt na trening, enkrat na mesec pa šel on gor, ne? In je to potem v Zagorju zaživelo? To je zaživelo, ni bilo problema nobenih, ne? In tudi red je bil. Mi smo začeli v bistvu na izlakih trenirati, ne? Najprej. Ja, najprej dvorana, samo to nismo finančno zdržali takrat, ne? Nismo mogli in smo šli pol v Proletarca. Tam je bil Ivje na sten, šajbe obite, kriza je bila. Jaz sem fantam rekel, obvezno v trenerkih, nobenih kimon, obvezno v copatih. Na bo bolezni, ne? Kjer, ja, pa poškodbe tetiv, ti ne moreš srečnega delati, če je telo na 15 stopinjih od zuni, ne mrzo. In no, smo prestali tudi tist, pa smo šli v Partizana, pa smo šli v Škvarčetovo šolo, pa smo šli, nekaj časa smo tudi v Krogarjevi trenirali. In potem? Potem. V Vašhavo, ne? Potem so se pa tukaj začeli pa krizni časi zagorskega rudarstva, ne? In je rekel samo Bašel, je rekel, Lojz, je rekel, le, vedno si stremel za svojo šolo, je rekel, aj pa za svoje prostore. Da bi imel svoj klub, ne, svoje prostore. Je rekel, vse poznaš, župana poznaš, Ica poznaš, tile rodarske, pet vprašati, mar bi pa lahko vaško ošli. Mi ni bilo treba dvakrat reči, sem začel. Sem šel ta prvo do Šica, do Sošickega, sem rekel kubilo. Je rekel, dokler ne pride kupec, lahko. Ne? Župana vprašal, mi rekel, imate moje podporo, ni problem. Ne? In tako se je začel tam tisto, potem je pomagal Radej Andrej, uh-huh. Bea, Tone. Mi smo kar, bom rekel, kar v put potili, da smo to dobili vse skupaj. Takrat, ja. V tistih časih sem bil jaz predsednik, ker je te kluba Pondok van iz Lake. Ja. Sva se mi dva pogovarjala in sem jaz dejal, po moško imate J,
da se spuščate v ta velik podvig. Mi smo imeli pač telovadnico na izlakah, malce nam je šla tudi šola na roke. Si ne bi upali v tako investicijo iti, ne? In vi ste šli z ročnimi deli, prostovoljnimi urami. 2800 ur smo naredili, 28 ljudi. Ogromno, ne? 28 ljudi. In še vedno imate te prostore, ne? Malce manj jih je, ne? Ne, prostore je, načelno jih ni manj, so pa urejeni, ne? No, so pa urejeni, da smo ponosni, jaz sem ponosen na ta del, smo ga naredili. In ravno tako je lahko ponosen Radej, Beja, pa Juvano, od Juvana oče, ki je bil takrat tudi pri rudniku zaposlen, nam je tudi kako dobro beseda zran dal, ne? Bil je Tim, ki je delal skupaj. No, omes se je še klub ustanovil, tudi vaš učenec, Srečko Rozman, z vašim dogovorom na izlagah. Ja, ne? Torej, ta borilna veščina se je razvijala naprej. Se, ja. In potem pa ste vi tudi začutili, ne, da tistega spoštovanja do vas pa ni več, ne, v klubu, kot bi človek pričakoval od svojih varovancov, od svojih učencev. Ne nazadnje ste vi vseh tistih, ki so zdaj v klubi, ki so bili v klubu, bili učitelj, ne? Na nek način. Ne, na nek način, zagotovo. Ne? Jaz sem stremel za vedno več. Ne? Jaz sem stremel za razširjen področje na tem, razširjen pogled na tem področju in sem ga tudi imel. Jaz sem ogromno poznanstva zunaj, začel sem z musical formen, začel smo potem z gimnastiko. Tudi s tekvondojem, ne? S tekvondojem smo pa zdaj začeli. To je pa zdaj tri leta nazaj, ki smo začeli z olimpijskim, ker tukaj jaz vidim vizijo, ker eno je peto mesto na tekvondo olimpijadi, pa eno je prvo mesto na svetovnem prvenstvu kickboksa. Tako. Ne, nič ne pomeni v bistvu. To je zdaj pač olimpijski šport, tako kot je karate tudi zdaj kot ta nove. Tako, kickboks pa žal še ne. Ne, potem je prišel do raznih različnih mišljenj. Jaz sem bil izredno ponosen na tolo ekipo, ki sem jo treniral. To so tele deklice, pa Miha zraven. Tehnično so bili na najvišjem nivoju. Glasbene forme, ne? Ja, tu se ocenjuje sam kvaliteta dela, ne? Kjer je te kvalitete dela pa v ostalem delu kluba ga ni bilo za se zaslediti tukaj. Ne? Jaz sem se res takrat začel bolj posvečati tem, ker sem smatral, da je Igor Kajšek sposoben to voditi naprej, borilne veščine. In da jaz sem pa temu posvetil in sem potegnil pol Sandro Hes, svetovno prvakinjo, hčerko mojo sem zapletil, mes jaz sem na svoje stroške v Leipzig vozil in teden gor ostala, pa sem šel jaz naprej do Ponda ali pa kamarkoli, pa sem prišel nazaj, pa sem jaz spet domov odpelil. Ne? Tako da smo mi, bom rekel, neposredno smo imeli najboljše učitelje, kar se tega tiče. Je pa težko v tem športu, ne, musical formi je težko, ker moraš imeti gimnastično znanje. In tukaj je Kupušar, Miloš, nam pomagal. Vendar vse smo napredovali, iz leta v leto smo napredovali. Bili smo med prvim petim, čeprav jih je malo, majhna zasedba, je veka uma veliko več zasedbo v musical form, kot jih ima pa Vako, ker to je veliko dela. To se pa moramo vrniti na tist, kar sem prej rekel, ne? Kickbox organization, ne? Nima abecede in jo nima potrebe, ker se pretežno stremijo za borilnim športom, ne pa za kvaliteto udarcev in pa tehnik. Ne? Tam je vse enega zrolaš tako ali drugač, ne? Ampak na formih se pa vidi kvaliteta dela. Ja. Ne? No in v klubu nekako ni bilo več. To pa so začeli pa malo vse skup krhati. Zakaj so začeli krhati? Pojma nimam, res konkurenca ni bila prav velika, ampak tisti, ki so bili pa med špico. Ne? No, medalje so pa prihajale iz prvenstv evropskih pa svetovnih. Vedno, ne. In jaz sem to kar malo pogrešil, tudi šov programe. Tukaj smo bili tudi mi, ki sem jaz tolo ekipo pelil, smo bili povabljen. Tudi je bilo 9 ekip, ki se je potegovali za ta nastop na FIBA 2011. In meni je rekel, direktor rekel, bi ti prišel v Beogradu, so se spoznala, k s njemu je predvsej velik uspeh dol, ne, jaz, naši učenci, na svetovnem prvenstvu mladinsko je rekel, bi prišel, sam sem rekel, leto, majko šta to verjetno, ne, pa treba kaj sponzorstvo dati, obleko nas je vse, v nulo, ne, je rekel, pridite v Bad Hersfeld na izbirno tekmovanje, 9 držav vas bo, ne, sem rekel, lej, meni je to drago, Bad Hersfeld, pridete Jure, pa moram dati, mi takrat nismo imeli tako veliko denarja še, ne, jaz smo nijed s kombijem, pa z osebnim avto gor, če hočem prideti, ne. Pa nočitu,
tekmovanje pa sem, vse ne morem imeti. Ne? Vse ko lahko ti pa posnamem, pa ti CD pošlem. Smo prišli do tistega, da sem CD poslal gor, pa je rekel, ja, tale ekipa bo. Ne? In to je ta ekipa, ki so štiri gor. Ne? Ta ekipa je tekmovala, spremljal je pa oče Bartelmenjeve Eve, Robi, pa moja hčer. Jaz nisem šel zraven, sem rekel. No, da ne bova zdaj midva na okrog. Zakaj čutite, da ni več čistega spoštovanja? V čem to čutite do vas kot ustanovitelja kluba, pa dolgoletnega glavnega trenerja, pa tudi tistega, ki nekako reče, ti si za črni pas, ti pa nisi, ne? To je pa posebej stavek, ti si za črni pas, ti pa nisi. Učenc tukaj dela, da pride trener do njega, pa mu reče, ti pa lahko polagaš. Uh-huh. Ne pa, da učenc za tabo hod, pa te fehta, daj bo lahko polagal črn pas. Tisti učenc pa ni nikoli zrel. Uh-huh. Takih pa imamo tudi nekaj v Zagorju. No, zdaj pa malo proti koncu daje sva, če lahko še na to odgovorite, da greva potem še na ta zadnji del v mednarodnih turnirjih. Zakaj čutite, da ni ta pravega spoštovanja do vas? Kje čutite to? Zahrbtnost je. Finančna je. Iz določenih stvari. Ljudi, kjer sem jaz na vrh postavil, pa mi danes v hrbet skačejo. Ne bom po imensko šel, če bi bil zram, tista oseba bi udaril direktno. Tako pa ne morem o sebi govoriti, ker se ne more braniti. Ok. 33. mednarodni turnir se bo zgodil v soboto v Zagorski telovadnici. Še vedno enodnevni turnir. Še vedno enodnevni. Malce tudi zaradi tega, ker imamo tako veliko hotelov v naši dolini, ne? Da zelo težko kje prespivam. Ampak vmes ni bilo vedno v Zagorju. Ja, leta 94, 95 pa 96 smo se selili v Litijo. Zakaj v Litijo? Dvorana, ki je bila nam na razpolago, je bila Škvarčetova šola, dvoje sanitarije in prišli smo mejo preko 200 ljudi in to ni bilo več zdržno. Sanitarije so bile ob 8, 9 polne. Ja. Ne, ni bilo to več zadržati. No, tukaj moram pa še eno epizodo zram povedati. Takrat se je gradila tale tenis hala in sva z urbanijetom, Milošem, smo kar večkrat kontaktirali, jaz sem pač gor doma, ne. Rekel, zakaj pa šel ven? Rekel, sem mislil, da bo dvorana avgusta fertik, ne. Ja, sem rekel, to bilo pa še bolj, ne. Naš razpis je šel ven za tenis halo Zagorje. Sem rekel, pa bo siguren. Sem rekel, tu so mednarodni. Ljudje bojo prišli sem. Ne? Zastin, ja. Siguren bo. Zdaj, a so bile to druge okoliščine, vreme ni bil naklonjen, da bi lahko asfaltirali. Definitivno. Rekel, bomo pa pomagal. To so pa nasmejo. Dobili smo 20 jurjev, še za znamke ni bilo, ker smo mogli poročilo dati. Anulirati turnir v Zagorje, pa smo mogli drga. 2000 tolesi. In so šli potem v Litijo. Potem smo šli v Litijo in v Litiji smo ostali. Enkrat smo celo v Litiji imeli dvodnevni turnir, kjer je bila prevelika števila. In takrat sem jaz Topiča spoznal. Zopet je prišel prvič na turnir, ker Topič je bil vsa finančna sredstva Slovenije. Hodili smo doje sam s špico. Prej so hodili pa 50-60 ljudi iz Slovenije. Ne? Mi smo imeli pa takrat pa že slovensko ligo. Pa mi je rekel, propaš češ kao i svi ostali. In Topič je prišel v Litijo, pa Gregor pa doj po dvoran, rekel, čestitam ti, Alojze, niko ne bi uspel to, što si ti uspel v Sloveniji, rekel. In zdaj to 33 let, ne? To je 33 in let. In boste prišli v soboto pogledati, ste vabljeni? Ja, gospod predsednik me je povabil, ja. In boste prišli? Bom prišel, če ne drugega, našo mladino pogledati malo, pa stare znance, kjer ime še vedno nekje cenijo. V redu. Kako bi dobro pa poznate druge športe? Mi smo gledalce v prejšnji vdaji vprašali tole. Gašper Ovnik je na svetovnem prvenstvu ulični košar, ki je osvojil bronasto medaljo, seveda pa tudi zlato na evropskem prvenstvu. 3-3. V kateri državi je bilo prvenstvo? Preveč smo tu prašli. Blizu. Tu blizu. Ja, Kitajska. Ne, to me pa preveč vprašaš. To je pravilni odgovor. Prvi žrebani prejme darilni bon za masažo, ki ga poklanja Zana Trbovlja, prosim. Ste kaj pomešali? Nisem nič, vse si verjetni že sam. Bom pa drugič, no. No.
Kitajska, Razpotnik Nejc, Rove 7, 1410 za gorje. Lepo. Evo, to je prva nagrada. Drugi žrebani pa prejme bon za pico v restauraciji in pizzeriji Naš hram Kisovec in majico Trivizije ETV. To gre pa na Klek, ja, Kitajska. Matej Koren, Klek 11, Trbovlja. Takole. Evo, to je drugi srečnež. Tretji nagrajenec pa prejme bon za dve pici v pizzeriji Čebelica iz Lake. Kitajska, Petra Kokalj, Trg Pohorskega bataljona 11, Kisovec. Evo, takole. Smo malo po Zasavju razporedili nagrade. Novo nagradno vprašanje pa je povezano s tem, kar ste zdaj slišali. Po kateri osebi sta poimenovana klub borilnih veščin Pondo Kvan Zagorje in kar je te klub Pondo Kvan iz Lake? Pod A. Daniel M. Pont ali pod B. Igor Kajšek. Sta pa oba povezana s kickboksom. Korrekt. Recimo, ne? Ja. Pa s to borilno veščino. Ja, ja. Prvi žrebani prejme bon za masažo, ki ga poklanja kozmetični salon Petra iz Lake. Drugi žrebani prejme bon za kosilo v hiši domačih okusov Parčop. Tretji žrebani pa prejme set za košarko, ki ga poklanja trgovina lopari.si. To je pa tale set za doma, v stanovanju. Super. Ja. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV Loke pri Zagorju 22 1412 Kisovec ali pa kar po elektronski pošti na ETV afna@elektroprom.si do 15. novembra. Tako, prišli smo do konca jubilejne 700. oddaje. Alojz, hvala, da ste bili naš gost. Veliko uspeha za vaše pa izlaške borce na tem res močnem mednarodnem turnirju. Želim, da dosežete v soboto, pa da se oglasite, pa spregovorite kakšno besedo s svojimi prijatelji, pa s tistimi, ne, ki pravite, ki vas še vedno cenijo in spoštujejo. Hvala za povabilo na 700. obletnico, to sploh, ne? Ja, ja. To sploh, ne? In pa, ja, počas zaključujemo s tem intervjujem kot borilni fajter, ne? Da, borilni trener, borilnih veščin, bom rekel, ne? Okay. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.